Lepo pozdravljeni v današnji oddaji, ki predstavlja našo občino, katera čast mi je biti župan občine Lukovica. Občina Lukovica je ena posebna občina, ki je značilna po tem, da je predvsem izredno dolga občina, da je dolga več kot 20 km in da je izredno ozka, v povprečju nekje 4 km, kar nam daje seveda nek svojstven značaj. Občina Lukovica se nahaja na vzhodnem delu Gorenjske, na meji s Štajersko, kar je seveda povezano tudi z ogromnim prometom, ki povezuje te dve deželi in seveda tudi mednarodni promet, ki poteka tu skozi, kar nam je seveda tudi dalo neko novo danost, to je avtocesta, ki nas nekako označuje v zadnjem času in ki se je vtisnila v prostor kot nek izredno značilen, izredno velik objekt, ki nas danes tudi seveda z vsemi problemi in z vsemi pozitivnimi stvarmi, s katerimi avtocesta prihaja v naš kraj, tudi prikazuje. Razvojno je občina Lukovica seveda na obrobju domžalsko-kamniškega bazena, kar pomeni seveda, da je koncentracija obrti in industrije ob Kamniški Bistrici v nekoliko večjih krajih, malo oddaljenih od občine Lukovica. Pri nas pa je seveda predvsem zaradi te nove danosti, kot je tudi avtocesta, predviden razvoj obrti, ki naj bi tem krajem omogočil tudi neka nova delovna mesta in hkrati odprl prostor tudi za in predvsem za razvoj pozidave, za priseljevanje ljudi, ki bi se radi umaknili iz teh mestnih središč ven v naravo, v lepo okolje in bili hkrati blizu tako centra Ljubljane kot tudi drugih mest, saj je z novo povezavo to seveda mogoče. Velik poudarek razvoju lahko da tudi turizem, saj zaradi že omenjene bližine večjih krajev in zaradi novih danosti, kot je tudi Čebelarski center Slovenije, ki je zrastel na Brdu pri Lukovici in pa zaradi tistih stvari, ki so tako lepo zarisale našo pokrajino, se pravi naravnih danosti in pa hkrati tudi nekaterih potencijalov, ki bi jih želeli izkoristiti. To je recimo vodni zadrževalnik Drtiščica, ki je nastal ob gradnji avtoceste. Seveda v vseh teh naravnih danostih bi bilo potrebno postaviti in kar tudi pričakujemo turistične zmogljivosti, v katere upamo, da bodo zrasle tam, seveda, če bodo tudi vsi drugi parametri in druge zahtevane stvari, od katerih, ki niso samo odvisne od nas, seveda izpolnjene. Občina Lukovica je postala samostojna lokalna skupnost leta 1995 in geografsko zajema območje Črnega grabna. Na jugu jo obdaja Moravška dolina, na severu Tuhinska, na vzhodu pa meji na Savinjsko dolino. Zavzema 75 kvadratnih kilometrov, kar pomeni le slabih 0,4% slovenskega ozemlja in danes šteje 5050 prebivalcev. Na območju občine prevladujejo gručasta in obcestna naselja, na pobočjih številne raztresene vasi zaselki in samotnimi kmetijami. Največ naselij je dobilo ime po vrstah drevja – vrba, lipa, jelša in podobno, kar kaže na prvotno slovansko naselitev. Ozka dolina Črni graben, ki se razteza od stare pošte pri Podpeči do Trojan in meri v dolžino dobrih 20 km, široka pa je povprečno kilometer, ni bila primerna za nastanek središča, ki bi imelo upravne, gospodarske, cerkvene in kulturne funkcije. Od prazgodovine je bil razvoj povezan s prometom. V rimskem času je tod potekala glavna cesta Aquileia Emona Celeia z utrjenima postojankama v okolici Lukovice in na Trojanah. Razvoj furmanstva in živahen mednarodni promet je v začetku 18. stoletja pospešila cesta Dunaj-Trst. Zasavska železnica je v 19. stoletju zmanjšala cestni promet. Šele po drugi svetovni vojni ga je spet povečala sodobna magistralna cesta Ljubljana-Celje. Po Črnem grabnu je od leta 1573 naprej potoval tudi poštni promet med Ljubljano in Gradcem. Hiša stare pošte je še ohranjena. Vse te prometne in poštne povezave so narekovale graditev furmanskih domov,
poštnih postajališč, gostišč in prenočišč. Eno takih, gostišče Konček, se je ohranilo do danes. Kraj Lukovica ima danes pomembne javne funkcije. Poleg sedeža občine pa ima še pošto, zdravstveni dom in banko. Skozi naselje pelje kulturno-zgodovinska pot, v kateri se pogled ustavi na kulturnih spomenikih in znamenitostih. Gospodarski razvoj je naselje doživelo že v 19. stoletju, ko je po zaslugi Martina Vevarja dobilo obliko trga, obdanega starimi furmanskimi domovi. V središču stoji Marijino znamenje, postavljeno 1899 v spomin na umor avstrijske cesarice Elizabete Sisi. Lukovica se ponaša tudi zdravstvenim domom sestre Jelke Komotar, ki je bil zgrajen leta 1926 kot prvi zdravstveni dom v Sloveniji in tudi takratni kraljevini Jugoslaviji. V samem tržkem delu se nahaja kot upravno najpomembnejša občinska stavba. V slednji se nahajata tudi kulturni dom Janka Kersnika, ki je leta 2000 dobil novo podobo in izpostava Pošte Slovenije. Gručasto naselje Gradišče je nastalo na slemenu in pobočju na južni strani stegnjenega hriba in so ga poimenovali po prazgodovinskem gradišču na vrhu hriba na cerkvijo Svete Marijete. Slednja predstavlja pozno gotsko cerkev Svete Marijete s taborskim obzidjem iz 16. stoletja. Predstavlja krajinsko veduto nad samim naseljem Gradišče in tudi razgledno točko na dolino potoka Drtiščica, kjer je izoblikovana tudi akumulacija na potoku Gradiško jezero. To območje predstavlja novo možnost za prijeten oddih v osrčju narave, za občini Lukovica in Moravče pa pomeni nove možnosti. V neposredni bližini se nahaja tudi Kroharjev ribnik, ki ga je v letošnjem letu uredilo ribiško društvo Črni graben. Društvo skrbi za varovanja voda in vodnega življa, športnega ribolova in vzgoje mladih ribičev, čolnarjenja ter varovanja naravne in kulturne dediščine na območju občine. Brdo predstavlja nizko in podolgovato vzpetino, ki je odprta na hrib proti severni strani. Površina je večinoma poraščena s travniki. V širšem slovenskem prostoru se Brdo predstavlja svojim starim kulturnim jedrom, ki ga zaznamuje pomembna kulturna in stavbna ter tudi umetnostno-zgodovinska dediščina občinskega in slovenskega pomena, gradom Brdo, kjer je živel, deloval in ustvarjal pisatelj in politik Janko Kersnik, osnovno šolo, čebelarskim centrom s sedežem Čebelarske zveze Slovenije in župnijsko cerkvijo Marije v Nebozete. Graščino obdaja prečudovita okolica z ribnikom, kostanjevim drevoredom in špalirjem starih gabrov z rondojem. Janko Kersnik se je družil s svojimi kulturnimi sodelavci, Levcem, Šukljetom, Tavčarjem, Staretom, Jurčičem. Slednji je tu zasnoval rokovnjače. Na jugozahodnem stolpu gradu je vzidana spominska plošča Janku Kersniku. Svojstven pečat grajskemu ambientu daje tudi rojstna hiša zborovodje in etnomuzikologa Franceta Marolta, ki je bil vnet zbiratelj in zapisovalec ljudskih pesmi. Posebej pa se je posvetil domači folklori. Kompleks s Čebelarskim centrom Slovenije za občino Lukovica predstavlja veliko pridobitev, tako v smislu večje prepoznavnosti doline v širšem slovenskem prostoru, kot tudi zaradi spoznavanja tradicionalne čebelarske dejavnosti. Smo pred Čebelarskim centrom Slovenije na Brdu pri Lukovici. Osrednjim slovenskim izobraževalnim središčem za čebelarje in osrednjim promocijskim središčem slovenskega čebelarstva. Slovenski čebelarji, kar blizu 9000 nas je vseh skupaj, v letošnjem letu proslavljamo 130-letnico delovanja naše organizacije. Pred enim mesecem pa smo bili gostitelji Svetovnega čebelarskega kongresa, ki je za nas izjemna promocija tako za naše čebelarstvo, tako za naše čebelo in velik izziv za delo naprej.
V prihajajoči Evropi imamo kot kmetijska dejavnost nedvoumno dobre in izjemne pogoje za naše delo in to želimo vsakem trenutku izkoristiti. Občani so čebelarski center vzeli kar za svojega, saj svojo prijazno podobo na vrhu Svetine Brda zaokrožuje njegovo zgodovinsko podobo. Občina Lukovica se ponaša z bogato zgodovino, ki se odraža tudi v kulturni dediščini. Na poti skozi dolino reke Radomlje se v neposrednji bližini bohotita znamenitosti neprecenljive vrednosti. Cerkev svetega Luka v Spodnjih Praprečah, kot edinstveni primer gotske cerkve na Slovenskem, ter cerkev svete Neže na Golčaju nad Blagovico. Cerkev svete Neže je uvrščena v evropsko kulturno dediščino, ta kulturni spomenik pa lahko obiščajo tudi naključni pohodniki, ki se bodo podajali na rokovnjaško pot. Cerkev svete Neže na Golčaju so prvič omenjali leta 1526. Sodila je med najbogatejše v Črnem grabnu in je po ustnem izročilu pripadala graščini na Limbarski gori. V notranjščini posebej vzbuja pozornost leseni kasetirani strop. Vsaka izmed 78 kaset ima svojo poslikavo. V cerkvi so trije oltarji in prižnica. Leta 1994 je bil najprej obnovljen zvonik, v letu 2000 pa so bili restaurirani kasetirani strop, oltarna arhitektura, kipi, prižnica in korna ograja. Ta cerkev se ponaša tudi z donenjem najstarejšega zvona v ljubljanski nadškofiji, ki nosi častitljivo letnico 1423. Planinsko društvo Blagovica je leta 1998 odprlo rokovnjaško planinsko pot. Večji del poti poteka po mejah občine Lukovica in obsega dolžino 55 km z 11 kontrolnimi točkami. Najvišji vrh na poti in hkrati tudi najvišji vrh občine Lukovica je Špilk. Na njem je planinsko društvo Blagovica postavilo majhen bivak, ki je namenjen predvsem planincem in pohodnikom, ki jih pot zanese v te kraje. Ob svoji 10. obletnici je planinsko društvo Blagovica postavilo razgledni stolp na rebru nad dolinami. Razgledni stolp stoji na mestu, kjer je pred mnogimi leti stala vojaška piramida. Stolp je visok 7,5 metra, ima leseno konstrukcijo. Z njega pa je prekrasen razgled na večji del slovenskega hribovja. Češnjice ležijo na prisojnem pobočju pod Rakitovcem, kjer cerkev Marije Karmelske predstavlja najvišje ležečo cerkev na območju občine. Trojane so z lego tik pod prevalom Učak najlažji prehod iz Ljubljanske kotline v Savinjsko dolino. V zideh pod Trojanami se nahaja cerkev svetega Mohorja in Fortunata z gotskim prezbiterjem, posvečenim leta 1499. V neposrednji bližini Trojan se je 7. septembra 1921 rodil prešerno nagrajenec in častni občan občine Lukovica, arhitekt Niko Kralj. Pesnik in pisatelj Jakob Zupan je bil rojen 4. julija 1785 v sedanji Trstenjakovi hiši na Prevojah. Ljudje je znal navdušiti za slovenščino in slovensko zgodovino, zato so radi brali njegove pesmi. Nanj nas spominja tudi izobešena spominska plošča na hiši ter nova knjižnica, ki nosi njegovo ime. Knjižnica doktorja Jakoba Zupana v Šentvidu. Občina Lukovica želi poskrbeti tudi za svoje najmlajše občane, zato je leta 2002 zgradila sodobni otroški vrtec Medo. Prostori v njem so delno namenjeni tudi za potrebe devetletke. Kapela Lurške Matere Božje v Podgori pri Zlatem polju je bila postavljena v začetku prejšnjega stoletja. Po letu 1950 je kapelo obnovil takratni brdski župnik. Ponovno obnovo in preureditev pa je s pomočjo in delom tukajšnjih krajanov dokončno dočakala pred nekaj leti. Leti so uredili tudi športno igrišče za vsakoletna tekmovanja tudi na regionalni ravni. Za duhovno hrano ljudi na območju občine Lukovica skrbijo številna kulturno-umetniška društva,
katera redno prirejajo koncerte, gledališke igre, proslave, literarne večere. Ljubitelje glasbe pa združujejo Godba Lukovica ter številni pevski zbori. Lokalna turistična društva aktivno delujejo na svojem področju ter tako ohranjajo in oživljajo nekoč poznane običaje, navade, ljudske prireditve in domačo obrt. Kulturno-umetniško društvo Frana Maslja Podlimbrskega prikazuje staro domačo obrt, pletenje slamnatih kit in ostalih izdelkov iz slame in ličkanja. Ime so povzeli po pisatelju Franu Maslju Podlimbrskem, ki se je rodil leta 1852 v Spodnjih Lokah. Po dolincah slanca pada, čas se mi bo ženiti, pa nima zbrane ljubice. Društvo pripravlja tudi razstave o kulturnih delavcih delujočih na območju občine, ter ima na ogled pripravljeno stalno etnološko zbirko in zbirko izdelkov iz slamnatih kit. Občina se zavzema tudi za ekološko čisto okolico. V letošnjem letu pomeni največji dosežek usposobitev sodobne centralne čistilne naprave za čiščenje odpadnih voda Lukovica, ki bo prevzela kapacitete celotnega območja občine Lukovica in se nahaja na skrajnem jugozahodnem delu občine v naselju Vrba ob neposredni bližini avtocestnega odseka Blagovica-Šentjakob. Prostorninsko pokriva že 1500 enot, kar pa predstavlja približno četrtino vseh kapacitet. V večjih dolinskih naseljih že potekajo priprave projektov za izgradnjo kanalizacije za odvajanje odpadnih voda. V naseljih Rafolče in Krašnja pa že poteka izgradnja same kanalizacije. Občina Lukovica hoče postati zanimiva za obrtnike z razvojem manjših, novih obrtnih con ob načrtovani in v večini že obstoječi trasi avtoceste Ljubljana-Maribor. Želimo, da se bodo ljudje, ki bodo potovali skozi Črni graben, ustavili pri nas ne samo zaradi zanimive ponudbe obrtnikov in podjetnikov, temveč tudi zaradi naravnih lepot Črnega grabna, mnogih kulturnih znamenitosti in ne nazadnje tudi neokrnjene narave, saj se zavzemamo za ekološko, čisto in krajem primerno obrt.